Dobrodošli v pogovoru projekta School in Hub. Danes se bomo posvetili predvsem predšolski vzgoji. Še posebej, kako vrtce in šole lahko postanejo prijazna okolja za migrante, njihove otroke in njihove družine. Uspešno vključevanje migrantov je izziv, a hkrati tudi priložnost, da pobogatimo našo skupnost. Po podatkih Statističnega urada Republike Slovenije je na začetku leta 2022 v Sloveniji živelo več kot 170 000 tujih državljanov, kar predstavlja približno 8% celotnega prebivalstva. I ta podatek nam poudarja pomen podpore tem otrokom in njihovim družinam za njihov uspeh v izobraževalnem sistemu. Sem Agnieszka Mravinec, sem zaposlena v razvojno-izobraževalnem centru v Novem mestu, ki vodi aktivnosti projekta School in Hub v Sloveniji. V tem pogovoru bomo skupaj z gosti razpravljali o tem, kako lahko vrtci, šole in druge institucije igrajo ključno vlogo pri podpori izobraževanja otrok emigrantov. Z mano so danes gospa Barbara Hudoklin, vzgojiteljica v vrtcu 5 v Novem mestu, kjer dela z raznoliko skupino otrok, med katerimi je tudi veliko migrantov. S svojimi pristopi pomaga otrokom pri vključevanju v novo okolje, spodbuja tudi medkulturno učenje in krepi sodelovanje s starši in tudi s skupnostjo. Pozdravljeni. Je z nami tudi dr. Vera Klopčič, pravnica in strokovnjakinja za človekove pravice ter kulturne in izobraževalne politike. Doktorirala je na Pravni fakulteti v Ljubljani in se ukvarja z enakimi možnostmi v izobraževanju ter pravicami manjšin. Kot raziskovalka in avtorica se osredotoča na pravne vidike vključevanja in dostop do kakovostnega izobraževanja za vse otroke. Pozdravljeni. Hvala za vabilo. In na konec gospa Nadia Molek, migrantka z Argentine, po poklicu je antropologinja, je zaposlena na fakulteti za organizacijske študije v Novem mestu. Ima 2 otroka, ki sta vključena v vrtec in šolo. Nadia bo delila danes svojo osebno izkušnjo in pogled na vključevanje otrok migrantov v slovenski izobraževalni sistem. Začnemo z izkušnjo z vrtca. Gospa Barbara, lahko poveste nekaj več o svojem delu v skupini, kjer je veliko otrok migrantov, kakšne izzive in priložnosti opazate? Največji izziv je seveda jezik. Če pa vemo, da je 70% neverbalne komunikacije, je uporabljen tudi pri svojem delu. Tako, naprimer, če otrokom rečem, zdaj se pa usedite na stolčke, pokažem hkrati še na stolčke. Tako sem se naučila zelo veliko gestikulirati med svojim delom. Otroci pa tudi zelo radi posnemajo druge otroke, tako da sledijo drugim otrokom. Priložnost vidim pa predvsem v tem, da vsi otroci rastejo in se razvijajo, tako da spoznavajo druge kulture, druge države, druge jezike, druge jedi in ostalo v bistvu iz drugih držav. Kako pa v vsakodnevnih dejavnostih spodbujate vključevanje otrok? Preko igre. To je najboljša metoda v vrtcih. Letos smo pripravili tudi knjižnico, Miška gre v svet. Vključili smo tudi starše. In starši so doma pripravili skupaj z otroki tipično pesmico iz njihove države. To pesmico so potem se naučili, jo zapeli, posneli. In mi v vrtcu smo potem gledali ta posnetek. In otroci so potem skupaj zapeli to pesmico, jaz sem pela skupaj z njimi. In potem mi je bilo najbolj všeč, ker je deklica, iz katere države je bila njena pesmica, se tako upogumila in prišla do mene in potem sama otrokom zapela to pesmico. In bila je res zelo ponosna, ker je ona videla, da smo vključili njen jezik v vrtec in da je tudi ona pomembna in da vsi pojemo pesmico iz njene države. To mi je bil tak en lep dogodek. Potem spoznavamo te države
Poznavamo tudi zemljevid, imamo obešen v igralnici in otroci se pogovarjajo o teh državah, opazujejo, kje je Ukrajina, tudi že vejo, da je v Ukrajini na primer vojna, se o tem pogovarjamo, spoznavamo to. Potem tudi si pogledajo, kje so tudi druge države, Italija in tako naprej, vključujemo veliko takih pristopov, da se učimo. Razdelali smo tudi zastave, pa smo potem jih zobesili na hodnik in so se pogovarjali o teh državah in pokazali staršem. Všeč mi je bil pa tudi to, da smo enkrat pripravili video skupaj z otroki. Uporabili smo stop motion video in potem so otroci sami izdelovali različne ljudi, rjave, debele, velike, različne. Tako so izdelali potem še srčke, različne barve rok, podlago smo dali spodaj svet. Naučili so se pa pesmico o različnosti, raznolikosti in potem je bila ta pesmica podlaga za to animacijo in to smo potem poslali staršem preko maila in so zelo lepo sprejeli. Govori pa pesmica o tem, da smo v bistvu vsi različni, ampak vsi enake in se spoštujemo in imamo radi. Tako je pa tudi gospa Nadja, je mamica otroka, ki ga imam jaz v vrtcu, je tudi prišla k nam v skupino in predstavlja recimo svojo državo, Argentino. Tak zanimiv način. Ne vem, če... Celo pela, ne? Ja. Pa Nadja je prebrala knjigico v argentinskem jeziku o tipičnih živali, ki prihajajo iz Argentine in potem so otroci spoznali, katere živali živijo v Argentini in potem smo se skupaj tudi gibali kot te živali, to posnemali. Spoznali so tudi tipične španske besede, so se naučili vsi buenos dias, gracias in tako naprej. No. To so take zanimive stvari, ki jih mislim, da tudi sprejemajo potem drugi starši. Ena mamica mi je prav rekla, da letos smo pa tako medkulturni, otroci spoznavajo države in je bilo všeč. Ali si lahko ta posnetek pogledamo na spletni strani vrtca? Ja. Mislim, ni še na naši spletni strani. Lahko pa ga dodamo. No. Ali lahko delite z nami kakšno zgodbo, kako se otrok migrant uspešno vključil v skupino? Jaz mislim, da so vsi otroci delijo uspešno zgodbo tisti, ki se zgodaj vključijo v vrtec. Tako, če se z enim letom vključijo, tudi hitro usvojijo jezik. Je pa zanimivo, da otroci res tako sprejemajo vse otroke. Oni ne gledajo na barvo kože, na barvo las, se o tem pogovarjamo. Niso pa, da bi kdo rekel, glej, kakšen je ta, ali pa tako kaj podobnega, kot slišimo od odraslih. Mogoče kvečemo kakšna težava pri kakšnih vedenskih težavah, nikoli pa pri kakšnih kulturnih razlikah. Kako pa sodelujete z širšo skupnostjo, naprimer z lokalnimi organizacijami? Iščete včasih podpore od zunaj? Ja, naprimer sodelujemo v tem projektu z vami. Z vami smo sodelovali tudi tako, da smo šli enkrat na obisk k pesniku, pisatelju, ki ste ga vi povabili in smo se potem z njim pogovarjali o tem v nacionalnem mesecu branja. Potem sodelujemo tudi z DRPT-jem, z Društvom za razvijanje prostovoljnega dela. Tukaj sodeluje predvsem naša svetovalna delavka in nam je organizirala predavanje gospe iz Albanije, ki nam je predstavila albansko kulturo, ker je nam različna, nepoznana. In tam sem se tudi jaz veliko naučila. Naprimer, da albanski otroci ne jejo zajtrka doma, oziroma sploh, da Albanci doma ne zajtrkujejo. In potem je bilo meni lažje, ker sem vedela, da če otrok pride ravno na zajtrk, da lahko joka tudi zato, ker mu mogoče predstavlja stres to, da bo mogel jesti tam. Ne? In smo to potem upoštevali pri svojem delu. Pa kakšne take zanimive še druge kulturne razlike. Tako, tudi mi se v bistvu moramo skozi učiti o teh kulturnih razlikah, a ne poznamo vsega. Hvala, Barbara, za delitev vaših izkušenj iz vrtca. Zdaj se pa osredotočimo na pravne vidike z gospo Vero Klopčič. Vključevanje migrantov ni le pedagoški, temveč tudi pravni in sistemski izziv, da bi bolje razumeli,
kako je to urejeno v Sloveniji, se bomo zdaj poglobili bolj v pravne vidike vključevanja. Gospa Vera, z pravnega vidika, kakšni ukrepi obstajajo v Sloveniji za podporo otrokom migrantov v zgodnjem otroštvu? Ja, obstaja več ukrepov. Jaz bi tukaj zdaj povedala, da so bile v juniju lansko leto, to se pravi leta 2024, sprejete smernice za vključevanje otrok migrantov in da je v tem okviru tudi na področju izobraževanja, da so tudi predhodni pravni akti in strategija in drugi akti o izobraževanju. Na podlagi tega so bile sprejete smernice, ki konkretno navajajo določene ukrepe na področju na vseh stopnjah izobraževanja in tukaj, če govorimo zdaj o vrtcu, je posebej izpostavljeno, kako je važno to učenje slovenskega jezika in tudi navedeno, da se za predhodnost starši opravi določen pogovor, da se seznanijo, tudi da se otrok seznani z okoljem in da se potem pripravi poseben načrt za vključevanje za vsakega otroka. To mislim, da je zelo pomembno, ker je nujen, kljub temu, da so tudi nekatere splošne zakonitosti, ampak nujen je individualni pristop in seveda potem ustvarjanje ozračja, kjer bo imel otrok občutek sprejetosti, tako kot ste vi govorila, to zapravi razumevanje konkretne situacije in potem prilagoditev in za vključevanje otroka, kjer mora seveda biti najprej empatija. Ni dovolj pravni akt, ampak mora biti tudi empatija tistih, ki to izvajajo. Kateri so največji izzivi pri zagotovljanju enakega dostopa do izobraževanja za otroke migrantov? Ali obstajajo še kakšni izzivi? Seveda, veliki izzivi obstajajo ravno zaradi te raznotere situacije, iz katerih prihajajo otroci. Nasplošno lahko ugotovimo, da je lažje za tiste otroke, ki prihajajo iz okolja, kjer se govorijo sorodni jeziki, da je veliko težje za otroke, ki sploh nimajo znanja, ne. Zdaj, če lahko povem eno izkušnjo pred leti, ko smo bili v projektu o položaju romske skupnosti na Portugalskem in tam so bili otroci skupaj in ko smo mi prišli, ko smo govorili slovensko, smo rekli dober dan, so se otroci, nekateri tam mali, so se takoj obrnili glavce, to so bili otroci iz Ukrajine, iz Rusije na Portugalskem, ampak začutili so neko bližino. Tako da se mi zdi, da je to najvažnejše, da se pač vsi ti ukrepi, ki so predvideni, da se nekako tako izvajajo, kot je v skladu in s tem otrokom. Tudi otroci so vsi zelo različni med sabo in tudi glede na okolje. Ne? Če starši poznajo jezik, ne? Je to veliko lažje. Če pa tudi starši sami ne poznajo jezika, je pa seveda treba več se potruditi, da tudi staršem približamo vse možnosti, ki jih imajo za učenje slovenskega jezika. To bi bili ti izzivi, to se pravi, da se upoštevajo vse te različne okoliščine otrok, migrantov, ker to je zelo, zelo raznolika populacija, ne? Kako mednarodne zakonodaje in evropski okviri vplivajo na slovenski pristop? Ja, vpliva v tem, da seveda Slovenija je ravno tako sprejela ta evropski vključevalni pristop, spoštovanje raznolikosti in v okviru tega potem sprejela tudi konkretne ukrepe za vključevanje otrok. Ker cilj teh ukrepov je vključevanje. Glavna nevarnost pri v vsakdanjem življenju je pa to, da se ustvarjajo geto skupine. Ne? Mi pa smo prevzeli ta vključevalni pristop, evropski vključevalni pristop in to se potem tudi seveda najprej pokaže glede otrok pri izobraževanju. Ali poznate kakšne dobre prakse z drugih držav, ki bi jih lahko uporabili v Sloveniji? Iz drugih držav lahko povem iz Slovenije, da je veliko primerov dobre prakse. In mislim, da je Slovenija glede tega res lahko rečemo, da je vzor. Mogoče, če pogledamo zgodovinsko, je to razlog, da smo v Sloveniji
da je mehno število prebivalcev, če tako rečem, ne? In da smo morali zmeraj skozi zgodovino ohranjati svojo identiteto. Zato je to večje razumevanje za to, kaj pomeni imeti svoj jezik. Če lahko povem svoj primer, mi smo živeli v Beogradu in jaz sem hodila 3. in 4. razred v slovensko šolo. Mi smo bili vsi skupaj nekako, ampak vključeni v celoto. In mogoče ta povezanost je znotraj skupnosti, da potem tudi druge oblike vključevanja. To se pravi po eni strani spoštovanje svoje kulture, ampak tudi želja, da se vključi v večinski narod. Drugače pa je več primerov slabe prakse, ne? In tudi iz drugih držav. Ne? In primeri slabe prakse so predvsem tem, da se potem otroci zaradi negativnih izkušenj nekako, bom rekla, družijo bolj v enem geto skupinah in tako lahko tudi spremljamo v velikih mestih evropskih, da se dejansko res ustvarjajo take, sploh, bom rekla, deli mesta, področja, kjer so te. In zato, kaj je tisto, kaj je pomembno? Pomembno je, da je namen tega, o čemer se pogovarjamo, vključevanje. Vključevanje posameznika, ki potem lahko razvija svoje sposobnosti naprej. Hvala, da ste nam osvetlili to pomembno temo. Pogovarjali smo se o politikah in praksah vrtcev. Zdaj pa prisluhnimo osebni izkušnji starša. Gospa Nadja, ali lahko na kratko predstavite nam svojo zgodbo, svojo družino in izkušnjo preselitve v Slovenijo? Jaz imam slovenske korenine, torej jaz tudi nisem predstaviteljica drugih migrantskih skupin manjšina. Ne? Jaz sem živela v Sloveniji v 80-ih letih, torej sem hodila v slovensko šolo, sem se pa vrnila v Argentino s starši in sestri, sem tam nadaljevala slovensko šolanje in tako dalje. Torej, jaz, ko pridem v Slovenijo, Slovenija je moj drugi dom. Ne? Jaz imam nekatere take subtilne, ne? Ker vključevanje ni samo jezik, so tudi take subtilne kulturne stvari, ki nas naredijo, da se počutimo del ali ne ene skupnosti ali ene države in tako dalje. Torej, jaz tukaj dam svoj primer iz tega vidika. Ko sva z možem prišla leta 2016 na izmenjavo in tukaj pa ostala, tukaj rodila otroka, jaz imam veliko raznolikih izkušenj vsega tega procesa, v smislu, da zame so bile nekatere stvari zelo enostavne, ker sem govorila jezik, moj mož pa ne. Moj mož je poskusil priti do slovenskega jezika, ne, preko teh tečajev, ki so danes odprti za vse, ampak za njega ni bilo tako enostavno, ker je Nizozemec. Ne. Tukaj je takrat to manjkalo, zdaj tega ne manjka več. Mislim, jezik ti odpira seveda veliko vrat. Drugo, kar ti odpira vrat, so družbena omrežja. Mislim, stiki, prijatelji, znanci. Ne? In ponavadi migranti, ko pridejo v državo, pridejo in poznajo druge ljudje iz svoje bivše države. Torej, to je en pomemben vidik za integracijo. Drugo, vrtci, šole. Ne? Moj najmlajši hodi v vrtec, starejši zdaj že v šoli. Jaz osebno nimam slabih izkušenj, imamo pa spet nekatere kulturne zadeve, ne, ki so bile za nas mogoče iz našega vidika težke. Prvo je, mi nismo vedeli, kdaj se moraš upisati v vrtec. Ne? Tega mi nismo poznali, ko sem jaz dobila ta majhnega. On je se rodil v januarju, jaz bi ga morala že upisati februarja. Ne, nisem vedela tega. Torej smo stali brez vrtca. In mi smo migrantska družina, torej smo delavci, ne? In nismo imeli sredstva, da bi ga upisali v zasebni vrtec. Takrat pa smo nekako uredili preko teh koncesij. Ampak to je en podatek, ki nam je manjkal. Drugo je bilo, ko smo se morali preseliti, ker nimamo stalnega bivališča, smo živeli v Ljubljani, smo živeli blizu Vrhnike, zdaj živimo tukaj. Vse te preselitve nekako dodatno vplivajo na
te trajektorije in na izkušnje otrok, ne, ker pol oni nimajo te kontinuitete v šolstvu, v vrtcu. Tretje je, mogoče to pa je res kulturno, je ta rigidnost šolskega sistema v Sloveniji glede ure. Jaz razumem, naprimer, to sem že rekla, ne, v šoli je nek urnik, ker imaš predavanje, ampak v vrtcu, v bistvu v Argentini vrtci imajo uro za zajtrk, ampak je bolj fleksibilno. Lahko prijaš 10 minut kasneje, tukaj pa ne. Ne samo v Novem mestu, je povsod tako. In to je še vedno zame velik izziv. Ker pol jaz stresiram sebe, otroka in pol še vzgojiteljica. To smo se že v bistvu pogovarjali, da pri nas je to zaradi varnosti in zaradi zaklepanja vrata. In je to prav v hišnem redu. Ampak tako načeloma nekdo mora iti potem ven iz skupine zelo dolgo pot prehoda, da gre nekomu odpreti vrata in pustiti otroke same. Torej, to pa stresiramo cel sistem je tako urejen, ker imamo res velik poudarek na varnosti. Torej, te so take stvari. Pol bi rekla, glede jezika, moja dva nima ta problem, ne? Mislim, da oba dva govorita pa napredujeta, ampak da je zelo pomembno, pristop vzgojiteljice ali učiteljice. In se mi zdi, da problem v Sloveniji je tudi sistemsko, to ni podkrepljeno. Ker to včasih je odvisno, ne, od vzgojiteljice, če je odprta do tega ali ni odprta do tega. Ne. Drugo stvar, ki sem jaz opazovala in s tem zaključim, je, naprimer, mi nismo muslimani, ampak hrana je tudi zelo pomembna za vključitev. In zdaj pred kratkim so prekinili, ne, da bi otroci, ki so muslimanskega izvora, lahko jedli hrano, ki je bolj iz svoje kulture, ne, brez svinjskega mesa. In mislim, to je tak detaljček, ki je zelo pomemben, ne, ker otrok tam čuti, hej, tukaj pa, ne, tukaj me ne spoštuje. Načeloma je spet tukaj odvisno od vzgojiteljice, ampak če nekdo lepo prosi mene osebno, jaz to spoštujem, otroku sem takrat ne daš svinjino. To je stvar posameznika, ne pa sistemska. To je, mislim, kot opazovanje, kot antropologinja tudi, kot mama. To je bolj dobra volja vzgojitelja. Mene še zanima, ob vpisu otroka v šolo in vrtec, ali ste dobili podporo strani vrtca, šole, drugih inštitucij? V katerem smislu podpore? Ko ste prijavili otroka, ko ste se preselili in ko ste prišli v prvi stik v šoli, ali ste dobili zadostne informacije, ali ste dobili kakšno dodatno podporo, ko gospa Vera omenila, da zdaj preden otrok se vključi v šolo, bi treba izvesti individualen pogovor z staršem in pripraviti celoten načrt. Ne. Takrat še tega ni bilo. Kako mislite, da je sprememba zelo pomembna to? Jaz pa to delam s starši, ampak z novinci, vedno imam razgovor osebni, mislim, da tudi veliko vzgojiteljic to počne, da ko pride novinec v vrtec, imamo z njimi razgovor, že nasploh z vsemi. Ne samo z migranti, ampak z vsemi, zato da jaz poznam otroka, da se potem lažje vključi. Tudi potem otrok že prej pride, si pogleda vrtec, prostore in tako mu pokažemo, če je večji, če je manjši, pa pridete tudi z njim v skupino. To velja, ampak iz moje izkušnje jaz sem prosila za to. Ne govorim zdaj o vas, ker mi smo šli iz ene enote do druge. Je pa res, da od drugih sem jaz prosila, gledajte, mi smo se preselili, smo migranti, čeprav jaz sem Slovenka. Ne, tudi. Ampak meni ta karta, da sem Slovenka, včasih prekine, ne, tele informacije, ki so v bistvu, jaz nimam tega družbenega, socialnega kapitala tukaj. Meni to manjka. Torej, super, da se na to dela. Ne. To Če zdaj dobro razumem, zdaj že bo to urejeno na sistemski ravni in takšen pogovor s staršem bo zahtevan od šoli in od vrtcev? Ja, seveda, tako kot sem že omenila, ne, pravni predpisi in te smernice, to je en okvir, ampak od konkretno izvajanje pa seveda vedno odvisno od oseb,
ki to od učiteljev, od vzgojiteljic v vrtcu in lahko rečem, da je v tem pogledu Slovenija res lahko vzor. Da mogoče pa, če lahko Nadji odgovorim, da verjetno ravno to, ker ona zna slovensko, ker je Slovenka, niso verjetno drugi čutili potrebo, da se posebej z njo pogovarjajo, tako kot se morajo z nekom, ki prihaja res to pa mislim, da ki ne pozna slovenskega. Mi to počnemo z vsemi novinci, ki se vključujejo v vrtec, ne glede na kulturno ozadje. Tako, ker v bistvu jaz želim spoznati tega otroka, ne? Mislim, od starša želim pridobiti informacije, ne? Kako zaspi, ne? Kako ga uspavati, ne vem, kaj rad je, ne? Česa ne mara, če ga je česa strah. To so osnovne informacije, ki jih jaz kot vzgojiteljica rada vem, ko sprejemam novega otroka. Ne, je pa res, Tako, da med tudi tekom starejšega leta, ko otroka, imamo te sestanke, pa se pogovarjamo. Ne? Pa mi imamo to navado, mi imamo te... Enkrat smo vprašali, kaj on reče voda za Lukasa, za najstarejšega. Kaj pomeni agua? Sem rekla voda, ne? Torej, to so me vprašali, ampak mislim, da je stvar tudi vzgojiteljce. Seveda. Ja, tudi govorilne ure so pomembne. Ja, te govorilne ure so zelo pomembne. Da potem se pogovorimo o takšnih stvarih. Ja. Pa imate kakšen predlog, kako bi lahko šole in vrtce zboljšale svoje delo, da se družine migrantov počutijo bolj dobrodošle? Pri nas je svetovalna delavka izvajala tečaj slovenskega jezika. Tako da je vzela iz skupine 5 otrok, ki niso govorili slovenski jezik. To je delala enkrat tedensko, mislim, da kakšne 3 mesece. In opazili smo zelo velik napredek pri teh otrocih, kar se tiče slovenskega jezika. Tako da v bistvu jaz vidim tudi mogoče kakšne tečaji, delavnice, učenje slovenščine preko igre. Ker vzgojitelji, mi moramo tudi slediti svojemu kurikulumu, svoje stvari, ne moramo vsak dan samo učiti se slovensko. Ne? Čeprav jaz to se mi zdi zanimivo naredim, recimo se učimo zlogovati ali pa rime, hkrati pokažem pa še sličice zraven. Mačka, tačka. Nekdo se uči rime, nekdo se pa uči besed. Mačka, tačka. Tako, na ta način. Ja. Ne vem, kaj vi mislite o tem, kakšen tako sistematičen? Jaz kot dobra praksa priporočam to, kar ste vi delali, zelo luštno, ali to, kar ste vi omenili prej, da vključuješ to kulturo, te osebe, da tudi oni lahko delijo svoje znanje, ne? Da se počutiš vreden, da... To se mi zdi zelo, zelo pomembno, pa tudi za starše, ki pridejo, mogoče, ne vem, zdaj... Včasih ta potreba pripadnosti, ne, da se dela na to, je tudi pomembna. Ne? Šolski okoliš se temu reče, skupnost. Všeč mi so bile tudi te prakse, ko ste opisali, da ste neposredno vključili imigrantskega staršega, ki prišel v svojem jeziku, prebral knjigo, ali delavnice, ki smo jih izvajali, kjer otrok se počutil pomemben. S gospo Vero smo tudi sodelovali v mednarodnem projektu RISE, kjer smo se bolj osredotočili na vključevanje romskih otrok. In se spomnim te delavnice, kjer smo izdelali romske slovare in ti romski otroci so se počutili zelo pomembni, ker brez njih ne bi nastal ta končni izdelek. In mislim, da vključevanje neposredno migrantov, da se res počutijo kot del skupnosti, jih tudi spodbuja, da oni želijo biti del naše skupnosti. Mogoče, če bi lahko še jaz dodala, da bi lahko mogoče bilo koristno za vzgojiteljice, če bi imeli možnost izobraževanja o določenih kulturah, recimo tistih, ki jih ne poznamo dovolj, in da bi to dodatno izobraževanje, da bi lahko potem poiskali tudi način komunikacije z otroci. Jaz se spominjam z ene učiteljice v podaljšanjem bivanju, mi pokazala enega dečka, ki je prišel iz Pakistana. Ta prvi je nekaj časa je bil zelo zadržan, potem je pa ona z njim vzpostavila stik in ona mi je prav pokazala, da potem pri obisku Pakistana, ko so se vrnili, je prinesel eno tako posebno zapestnico. Ne? To se pravi, on je uspela vzpostaviti zaupanje, ne? On je bil to prvi zelo zadržan, zaupanje in na ta način simbolno se je on nekako želel odužiti. Ne.
To se pravi, primeri so vedno povezani s tem, da je ena določena empatija, medsebojno zaupanje in potem se lahko reče, da se lahko pravni akti izvajajo. Drugače so pa samo deklarativno. Sproščeno okolje. Ja. Tako je. Osnovna potreba je stik Tako je. teh otrok. Tudi če so 8 let ali 3 leta ali 1 leto, mislim, ta stik, ta toplina, ne? To je še človeško, poleg Seveda. digitalizacije, mislim, da to je še pomembno. Vključenost, pa pripadnost, ne? Sprejemanje. Kako pomembno je pa, da povabimo tudi starše migrantskih otrok, da se vključijo v življenje šole, v vrtec. Mislite, da bi to lahko tudi izboljša njihove vključevanje nasploh v okolje? Ja. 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 Tako, razne delavnice, športni dnevi, pikniki, tako da v bistvu, da se spoznajo med sabo, ne, in družijo. Tako. Pa da pridajo, a ne? Ja, tako. Pred nas je uspeh, da pridejo na tak Tako je. dogodek, a ne? Še preden zaključimo, bi rada, da vsaka izmed vas povedala še eno misel, če bi lahko spremenila eno stvar v vključevanju migrantov v Slovenijo, kaj bi to bilo? Ja, jaz mislim, da bi bilo treba vzpostaviti en sistem nagrajevanja tistih vzgojiteljic, učiteljev ali pa šole, ki je pokazala res pozitiven pristop do vključevanja migrantskih otrok, kjer se vidijo tudi rezultati, ampak da bi to priznanje, zdaj jaz toliko sistema v okviru Ministrstva za vzgojo in izobraževanje ne poznam, ampak da bi se to nekje tudi vrednotilo in tudi nekako predstavilo širši skupnosti. In da bi se na ta način pokazalo, da se spoštuje napor teh, ki se trudijo vsak dan in ki so dosegli take in take uspehe. Jaz mislim, da bi to bilo zelo koristna spodbuda. Takšno javno nagrajanje. Javno nagrajanje, po drugi strani pa tudi v tem sistemu napredovanja, ki ga spravim do podrobnosti ne poznam, ampak da bi se to kot dodatne točke opredelilo. Mislim, da je to zelo pomembno za njih in tudi, kot pravim, da v primerjavi z temi mednarodnimi poročili in dogodki se mi zdi, da Slovenija je res lahko vzor. Ja. Tega razumevanja v lokalni skupnosti, ne? Ja. Mogoče manjši normativ v skupini, tako da če je določeno število migrantskih otrok v oddelku, da se potem upošteva tudi pri zmanjšanju normativa. Tako mogoče to. Naprimer, ali pa če je romski otrok v skupini, ne, da se to upošteva na sistemski ravni. Ker če je otrok s posebnimi potrebami v vrtcu, a ne, ima odločbo, so 2 otroka manj, a ne. Ali pa, če se vzgojiteljica ali učiteljica ali učitelj ali vzgojitelj, če se udeležijo kakšnega seminarja na področju večkulturnosti, dodatnega izobraževanja, da se te točke pač priznajo tudi v tej hierarhiji na ta način, da se to bolj izpostavi kot pozitiven primer. Jaz imam pa 2 ideje, ampak so zelo idealistične. Prvo je razumeti, zakaj se otroci šolajo, v bistvu. Ker malo gre vse na znanje in manj na tele interdružabne veščine. Mislim, da šolanje je zelo pomembno, da se otroci naučijo tudi živeti v družbi, ne. Torej, če bi mi to razumeli in pol še uvrstili tak bottom-up pristop, kakor je Paulo Freire je bil brazilski pedagog, ki je rekel, vse te manjšine imajo svoje znanje. Seveda mi živimo v Sloveniji in je zelo pomembno, da upoštevamo slovensko identiteto in tako dalje. Ampak zdaj so tele manjšine tudi tukaj. Torej so tudi del tega naroda. Torej, če bi mi iz tega pristopa poudarili, ne, dali vrednost temu znanju, ki imajo vsi, ne, mislim, da bi se svet lahko spremenil na boljše. Pa šola, ne, tudi, ker otroci včasih ne vedo niti, zakaj grejo v šolo. Ja, naučiti se na pamet, pa to. Ampak zdaj gremo na nek svet, ki bo ful različen, ki bo znanje na računalniku. Torej, te res veščine se mi zdi, da je treba
se spomniti na nje in mislim, da bo to tudi pripomoglo, da pridemo do razumevanja drugih kultur in do integracije, mislim. Super, hvala. Danes smo pokrili zelo pomembne teme, od prakse v vrtcu po pravne vidike in osebne izkušnje starša. Zelo se mojim gostjem zahvaljujem za udeležbo. Pa za vse te, ki nas poslušate in bi radi izvedli več o projektu, vas lepo vabim na spletno stran projekta School in Hub, schoolinhub.eu. Projekt je sofinanciran strani Evropske unije z programa AMIF. In še enkrat hvala našim gostjem za delitev pogledov in hvala vam poslušalcem, ki ste se nam pridružili. Hvala. Ja, hvala. Hvala.